Josip Ilicic je s pripravami začel kakšna dva tedna pred ostalimi. Individualno je treniral z Željkom Filipovićem najprej. Pa se je priključil, oziroma se je ostala ekipa priključila 9. januarja. Jojo, jojo, wow! Žoga sicer ni prešla golove črte, ampak kakšen strel je bil to. Ali je imel tam stik Tibor Banič? Mislim, da ja. Ostala ekipa priključila 9. januarja. Jojo, jojo, wow! Žoga sicer ni prešla golove črte, ampak kakšen strel je bil to. Priključila 9. januarja. Jojo, jojo!